V skledo stresov 500 g moke, 80 g sladkorja, eno jajce, en ščepec soli, vrečko suhega kvasa, 40 g olja, 40 g stopljenega masla in 250 ml toplega mleka. Iz sestavin zgnetemo volno testo, ki ga pokrijemo in pustimo vzhajati eno uro. V posodici zmešamo 100 g rjavega sladkorja, žličko cimeta in 10 g kakava v prahu. Testo prenesemo na pomokano površino in ga razvaljamo v pravokotnik. Premažemo ga z mehčanim maslom, po njemu pa posujemo cimetovo zmes in oreo prah. Testo zvijemo, nato pa ga narežemo na polžke, ki izložimo na vrščen pekač. Pustimo izhajati 30 minut. Polžke pečemo 15 do 20 minut pri 180 stopinjah Celzija. Priliv zmešamo iz sladkorja v prahu, kremnega sira, vaniljeve arome in mleka. Prelijemo ga po polžkih, nato pa dodamo še oreo drobtine. Dober tek!